Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, lepo pozdravljeni v naši tedenski izdaji, v kateri bo danes, kljub temu, da je že večerna ura, ampak prvi pomladanski dan, dišalo po kavi. Danes bomo namreč se spomnili, kaj vse se je dogajalo na celjskem sejmišču. Minuli vikend je namreč potekal med drugimi sejmi, kar šest so jih pripravili, tudi festival kave. In mi smo, seveda, kot pravi kafeteri, kot si radi včasih rečemo, obiskali dve stojnici, v katerih so predstavljali izjemno kavo. Kavno zrno smo tako našli tudi pri stojnici Bar Cafeja. Poglejmo, kaj se je dogajalo tam. Vodilna blagovna znamka Bar Cafe, torej skupaj z eksperti za kavo, ponovno razkriva skrivnosti priprave vrhunske skodelice espresa. No, z željo, da ljubiteljem kave in poslovnim partnerjem ponudijo najboljšo kavo, ter jim ob tej priložnosti predstavijo tudi nove okuse, so tudi letos pomemben partner festivala kave v Celju. Kar se tiče brenda Bar Cafe, praznujemo naslednje leto častitljivih 50 let, na kar smo izredno ponosni in tisto, kar nas posebej veseli v vsem tem času je, da je enostavno ta osnovna receptura, če govorimo o Bar Cafe, ostala vsa ta leta nespremenjena. Udeležba na festivalu kave je za njih izjemno pomembna, pravijo, saj se zavedajo, da lahko le s stalnim razvojem in inovacijami sledijo trendom na vse zahtevnejšem trgu kavnih izdelkov. Konkurenčnost in vodilna pozicija na slovenskem trgu je ohranjena le s stalno prilagodljivostjo, upoštevanjem najzahtevnejših želja strank, predvsem pa zagotavljanjem visoke kakovosti kave in vrhunske kontrole samega izdelka. Vse te nagrade, torej to priznanje Trusted Brand, nagrade, ki jih dobivamo za naše espresso blende na mednarodnih tekmovanjih v Italiji lansko leto, dve zlate medalje, so dokaz, da delamo dobro, da so naši kupci, potrošniki prepoznali kvaliteto in ne nazadnje, bom rekel, naša sama prodaja, če govorimo o kavi v Sloveniji, tako sveže praženi in leti kavi, torej govorimo o kavi, ki se prodaje v retailu in na drugi strani kava, ki se prodaje v horeki, beleži toliko dobre rezultate, da smo na nje izredno ponosni. Na razstavnem prostoru znamke Bar Cafe boste spoznali tudi barista. In kdo so baristi? Barista v principu je tisti, kateri pripravlja kavo. To je dejansko neko italijansko ime za natakarja, barmena, karkoli. Drugače je pa enostavno prijelo za nekoga, ki pripravlja kavo, mogoče bolj lahko rečemo kot somelije za kavo in tako naprej. Zdaj, kaj je naša naloga? Naša naloga ni samo v principu tako, da se pripravlja samo kava, priprava, temveč tudi izobraževanje, neki nasveti, se pravi, da ljudem prikažemo, kako se pravilno naredi kava. Na Bar Cafe razstavnem prostoru bodo potekale tudi številne zabavne aktivnosti tako v soboto kot v nedeljo. Obiskovalci pa se boste lahko med drugim preizkusili tudi v okraševanju na mlečni peni. Poslovnim partnerjem pa bodo predstavljene novosti na področju espresa. Vabljeni torej, da jih obiščete na festivalu kave v dvorani C celjskega sejma. Obiskali smo seveda tudi razstavni prostor Frank Kave. Frank Kava je izjemna kava, ki ima tudi v Sloveniji zelo dobro poreklo in zelo dobro jo prepoznamo in poznamo. Ampak na stojnici Franka pa so izbirali tudi najboljšega barista. Kako je samo tekmovanje potekalo, kaj sploh je in kdo je barista, poglejmo v reportaži. Kava Frank je tudi v Sloveniji dobro poznana in velikokrat zadiši tako v gostinskih lokalih kot tudi doma. Ale dobro pripravljena kava je tista, ob kateri lahko občutimo vsako kavno zrno. In zato v podjetju Frank že 3 leta pripravljajo baristično tekmovanje. To je tekmovanje v pripravi kave Frank, na katerem si zmagovalec prisluži mesto finalista v regionalnem tekmovanju. Pa evo, ovo je prva godina gdje smo u biti uključili u Frank barističko natjecanje i Sloveniju. To je prvo leto, odkar smo u baristično tekmovanje uključili tudi Slovenijo. Veseli smo, da se je to zgodilo, saj je ta ekipa mlada in zelo talentirana. Danes so se vsi predstavili na tem tekmovanju. Gre za kvalifikacije, ki so dale zmagovalca, ki se bo 1. oktobra na Mednarodni dan kave kot finalist pomeril na tekmovanju v Zagrebu. Sicer
sicer že tretje leto organiziramo to vrstno tekmovanje, gre pa za tim profesionalnih baristov, ki delujejo v sklopu Frank Baristične akademije. In vse to delamo z namenom dvigniti nivo pitja kave in promovirati znanje o kavi in tudi promovirati poklic barista. Ljudje, ki imajo radi kavo, namreč vedno pogledajo tudi, kdo in na kakšen način jim kavo postreže. In stvarno ciljano idu na mjesta gdje znaju da ljudi baristi su kvalitetni, da su dobro educirani i da rade dobru kavu. Na tekmovanju, ki so ga pripravili u sklopu festivala kave, ki je med 15. in 17. marcem potekao na Celjskem sejmišču, je izmed 9 slovenskih tekmovalcev zmagal Janez Prhavec. Ja, na to tekmovanje. Prvo, po resnici povedano, meni to še malo tuje, zato se bom najprej pogovoril s svojimi prijatelji, ki so se to že udeležili. Potem, če bi me poznali, bi vedeli, da sem zelo borben, sem tudi karate treniral včasih, tako da v bistvu jaz bom to prijel 100% profesionalno, poleg tega, da vodim lokal. Pač v svojem prostem času se bom posvečal latte artu, izobraževanju v kavi, delal bom tudi na, v bistvu na temu, da izdelujem kavico pred občinstvom, ker najbolj pomembno danes, v bistvu mislim, da je konkurenco majčkan tudi povozilo stres. Jaz sem ta prav trenutek izdihnil ven stres, nismo navajeni nastopati, no, prosim spovedano, ne? In potem je stres kar močen dejavnik pri latte artu. Na kvalifikacijah so tekmovalci svoje znanje pokazali v 2 krogih. Najprej so morali v 5 minutah pripraviti 4 enake napitke na osnovi espresa, v 2. krogu pa so najboljši iz 1. imeli 3 minute za pripravo kapučina z uporabo tehnike latte art. Strokovna žirija je izdelke ocenjevala po pravilih združenja Specialty Coffee Association, krovne mednarodne strokovne organizacije, ki združuje vse deležnike iz industrije kave. Frank Baristična akademija želi v ljudeh spodbuditi ljubezen in spoštovanje do kave. In pravzaprav so zato pomembni vsi tisti, ki kavo vsakodnevno pripravljajo in nam jo ponudijo. Ti ljudje imajo že neko znanje o pripravi in strežbi kave, ampak na naši akademiji stremimo še više. Da bi na to izbrali najboljše bariste, smo v Franku organizirali to vrstno tekmovanje. In kdo je dober barista? Pa dobar barista je prije svega čovjek koji je svu svoju ljubav usmjerio na pripremu kave. Dober barista je v prvi vrsti človek, ki v kuhanje in pripravo kave vloži veliko svoje ljubezni. Osredotoča se na kombinacijo sestavin in opreme za pripravo kave. Ima znanje o kavi in pozna njen izvor. Dober barista torej obvladuje več sposobnosti in na koncu prav nam postreže kavo, v kateri bomo okusili prav vsako njeno zrno. Zato je važno, da on stasa v jednu kvalitetnu vrhunsku osobu koja priprema napitke na najbolji mogući način. Na kvalifikacijah se je pomerilo vsega skupaj, tako v Sloveniji, na Hrvaškem in tudi v Bosni in Hercegovini 50 baristov, ki prihajajo iz okrog 15.000 lokalov v regiji, s katerimi sodeluje Frank, no najboljših 10 pa se bo oktobra na Svetovni dan kave v Zagrebu pomerilo v finalu. Gradite, prenavljate, strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Kako pravilno lepiti keramiko? Pri polaganju keramike razmere niso vedno enake, zato je potrebno s prstom preverjati nastanek kožice na površini nanesenega lepila. Lepilo nanesemo na toliko površine, kolikor ploščic lahko v tem času prilepimo. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. 15 let si v avtohiši Čepin prizadevajo, da bi to eno najboljših svetovnih avtomobilskih znamk utrdili v našem prostoru, kar jim je tudi uspelo. V sklopu avtohiše Čepin ima znamka Honda najdaljši staž. Poleg vozil lahko kupite in servisirate tudi druge produkte, kot so motorna kolesa, kosilnice, snežne freze, agregate in Adria program. Vozniki in ljubitelji vozil Honda si lahko v salonu avtohiše Čepin ogledate trenutne modele, ki so na trgu. Za vse produkte vršijo v njihovih delavnicah redne servise in preglede ter morebitna popravila.
Trenutno najbolj zanimiva sta modela CRV in HRV, ki predstavljata nove mejnike v svetovnem merilu avtomobilske industrije, tako imenovanih vozil SUV. Honda Cepin. Borza nepremičnin. Nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Poslovne prostore z lastnimi parkirišči imajo na dostopni lokaciji nasproti glavnega vhoda v Celjski sejem. Posredujejo pri prodaji vaše nepremičnine, svetujejo in odkupijo vašo nepremičnino, sestavijo pogodbo za vse vpise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujejo ter še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Svet gre naprej. In kakšna bo tvoja izbira? Nova Corolla. Zapelji v novo dobo. Izberi hibrid. Toyota. Vabljeni v hotel in gostilno Triglav na Dobrni. Vsak dan nudijo pestri zbor malic, kosil in a la carte ponudbe. Za kvalitetno ponudbo skrbijo tudi z izborom lokalnih dobaviteljev živil, zelenjavo pa pridelujejo na domačem vrtu. V lepo opremljenem ambientu hotela in gostilne Triglav bodo svoj prostor našle tudi zaključene družbe do 70 ljudi, v moderno opremljenih sobah in apartmaju pa si lahko privoščite mirne počitnice ali pa poskrbite za namestitev vaših poslovnih partnerjev. Na Dobrno z razlogom. Hotel gostilna Triglav. No, poleg tega, da smo danes bili bolj kavno obarvani, pa nikakor nismo pozabili tudi na upravno enoto Celje. Tudi rubrika v nadaljevanju sledi. Z nami je načelnik upravne enote Celje Damjan Vrečko. Za katere vrste posegov v okolje potrebujemo gradbeno dovoljenje po novi gradbeni zakonodaji? Nova gradbena zakonodaja je pričela veljati s 1. Junijem letošnjega leta, in pravnomočno gradbeno dovoljenje potrebujete za novogradnjo, rekonstrukcijo in spremembo namembnosti. Ali je potrebno gradnjo prijaviti? Da. Prijava začetka gradnje je potrebna za objekte z gradbenim dovoljenjem, razen pri spremembi namembnosti. Za katere vrste objektov ne potrebujemo gradbenega dovoljenja? Gradbeno dovoljenje za gradnjo in prijava pričetka gradnje nista pogoj za enostaven objekt, vzdrževanje objektov in vzdrževalna dela v javno korist, za začasen objekt in za izvrševanje izrečenega inšpekcijskega ukrepa. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, pa smo nekako s kavo lažje prebrodili današnjo oddajo. Lepo se imejte in vsekakor bodite z nami tudi naslednjo sredo. Pa lep prvi pomladanski večer želimo. Srečno!